432 je številka najne parcele v Flat Crane Campu v Yosemite nacionalnem parku. Ja, razkažem najno parcelo, tukaj seveda je šotor. Trenutno mačkam bolj napet, ker vremenska napoved ni najboljša, pa da je čim manj jamic, kjer bi se lahko nabirala voda. Parkirišče za najin vele avto. Kurišče, ki ga žal še nisva preizkusila, vedno nekako tako pozem prideva. Tole je zelo pomembna stvar. Tole, dragi moji, je škatla za hrano in vso kozmetiko, ker Medo ima rad hrano in očitno tudi kozmetiko. Moramo vse tole noter dejati, ker drugače, ker če bi pustili v avtu, medved avto odprej kot konzervo. Tako je. In tega seveda nočemo. Tako da tukaj noter dajemo vse vodo, vse kar imamo, kar bi lahko dišalo po hrani. Tukaj le je naša kuhinja in jedilnica in utility room. Vse v enem. Vse v enem. Tukaj vse okrog so veverce. Zdajle prasičke so se umaknile. Izgleda noče biti snemane. In to je v bistvu to. Recimo tukaj sta soseda, korižem tokle stran. Medved je bil tamle za temeli drevesi, pa tamle zadej. Sem še soseda sta bila med medvedom. Oziroma na koncu, ko je bil medved, tamle niti sosedov ni bilo več vmes. Drugač pa, kot vidite, sama velika drevesa, veliko zelenja. Tukaj je camp host. Ima malo večji trailer, pa hudega kabriolet Mustanga. To je pa v bistvu na kratko to. Cool.